Ora, temperatura. Torej, prvi naslov, temperatura. To bo prva termodinamska spremenljivka, ki jo bomo spoznali. Zdaj, prej smo tisto tranzitivnost omenili, ne? V ravnovesju zdaj lahko sklepamo, da če sta dva sistema v ravnovesju, recimo A v ravnovesju z sistemom B, potem pričakujemo, da bodo tiste termodinamske spremenljivke, o katerih smo se prej pogovarjali, ne vem, tlak, temperatura, bojo enake v obeh sistemih. Zdaj, ok, ne bom zdaj tega posebej na tablo pisal. In zdaj, ljudje so pač to raziskovali, ne, in so ugotovili naslednjo zadevo, da, dobro, za zdaj, če ne vemo, kaj je temperatura. Dajmo si kar ogledati konkretno napravo, s katero lahko merimo neko količino, ki je enaka za sisteme v ravnovesju, in tej količini bomo potem pač rekli temperatura. In sicer ta naprava je plinski termometer, tako da dajmo si skicirati, kako zdaj to deluje in ne, kaj je potem empirični rezultat. To si bomo tudi pogledali potem na eksperimentu. Skratka, plinski termometer je nekaj, s čimer lahko merimo temperaturo. Kje imamo pa gobo? Čeprav seveda danes, bom potem kasneje omenil, merimo temperaturo veliko lažje z precej drugimi napravami. Torej, temperaturo lahko merimo in zgodovinsko je bilo to prva, bom rekel, način. Lahko merimo s plinskim termometrom. Dajmo se pogledati. Dve varianti plinskega termometra lahko imamo v grobem. En je tak, ki deluje pri konstantni pri prostornini, pri V je konstantna. Dajmo si ga kar skecirati. Recimo imamo eno bučko. In potem eno U-cevko. In v tej U-cevki imamo neko kapljevino. Tako. To vse noter je neka kapljevina, ki nam v bistvu zapira našo tukaj nek plin, ne? Plin. Vsa ta prostornina plina je, jo držimo fiksno, skratka imamo neko prostornino do sem, ne? Skratka takole delamo s to tekočino, da je ta čep vedno na istem mestu. No in zdaj, kar poznate iz srednje šole, ne? In bomo tudi mi še enkrat kasneje povedali, skratka ta plin ima neko fiksno prostornino in nek tlak ter tudi temperaturo. Zunani zračni tlak je recimo znan, nek referenčni tlak in ta razlika višin stolpcev, ne, rho gh, nam pove, kolikšen je tlak tukaj noter. Oziroma drugače povedano, ne, kaj, kako da s tem temperaturo merimo, iz ne. Če tukaj temperaturo spremenim, V je konstanten, ne? Skratka V lahko pozabimo. Ti dve spremenljivki se spreminjata in zdaj, če jaz temperaturo spremenim, lahko izmerim, kako se tlak pri tem spremeni. Skratka, lahko bi risal recimo graf, kako se tlak za neko snov, ne vem, zrak, ne, ali pa kaj druga, vodik, kisik, kako se tlak z temperaturo spreminja za neko določeno snov. Ne, ker pač, kot rečeno,
to, kolikšen je tlak noter, lahko jaz v bistvu zmerim preko tega odčitanega razlike stolpcev tukaj. Druga alternativa je pa plinski termometer pri konstantnem tlaku. Pri P je konstanten. Zadeva je zelo podobna. Spet vzamem neko bučko in potem cevko. In v tej cevki spet dam en majhen čep neke tekočine, ki je zdaj bolj ravno. In ta čep se pa zdaj v tem primeru lahko prosto premika levo in desno. Tako da zunaj imam zračni tlak, noter je spet nek plin. In tudi noter bo isti zračni tlak, ne, spreminjata se pa noter prostornina in temperatura. In zdaj, če to poizkus, tak eksperiment delamo lahko, in to so pač v preteklosti, ne, tudi naredili, vzeli so pač nek plin, ne vem, recimo vodik, in so potem narisali graf. Odvisnosti, recimo, prostornine od temperature, ali pa mogoče dajmo obratno reči risati. Sicer malo manj intuitivno bo, recimo, temperaturo od prostornine. Ne vem, vzamejo pač kot rečeno vodik in dobijo neko mersko točko, ne. Potem spremenijo mičkeno temperaturo, skratka imajo nek vroč objekt, nek hladen objekt, ne vem, vročo vodo, toplo vodo, mlačno vodo, ne, in dobijo pri različnih temperaturah, ki ustrezajo tem, ne, mlačni, topli, vroči vodi, dobijo neke točke. In izkaže se, da te točke ležijo na premici. To recimo, da je to vodik. Ne, pri vsaki temperaturi pač lahko zmerijo, kakšna je prostornina, ne, do kod sega tale čep. Ja. Ja. Dobro, zdaj, recimo tako rečemo, ne. Recimo, da imate neke referenčne snovi pri nekih temperaturah. Recimo, ne, konkreten primer. Voda z ledom je vedno pač enako, ne. Je v ravnovesju in torej ima neko temperaturo. Kakršnokoli že, ne vemo še kakšno. In potem imamo vrelo vodo, ta ima spet neko temperaturo. Ne? In potem so tole bučko potopili v vrelo vodo, so dobili tole, v vodo z ledom so dobili tole. Nekaj v tem duhu. No, z številkami si se pa, to je pa stvar dogovora potem, ne, zdaj, kako boste označevali te osi, to pa nič zdaj ne pravim, da, ne. Tu lahko imate 27, tu pa 21, recimo. Ne, ali pa kaj druga. Ampak to, pač poanta tega eksperimenta je zdaj, da vse leži na premici. Tako da to dejstvo ni odvisno od tega, kakšne imam jaz tukaj enote. Ampak enote si zberem in potem imam za vse snovi iste. In potem so poskušali isti eksperiment narediti recimo z neko drugo snovjo, ne vem, z drugim plinom, kisikom recimo. Ne, in so dobili spet, ne vem, vzamejo isto referenčno temperaturo, ne, dobijo to točko, ne. Vzamejo drugo, dobijo to točko, ne. Vzamejo tretjo, dobijo to točko. In spet magično vse te točke ležijo na premici in še lepše, ta premica se seka natanko v isti točki, če jo pač nekako podaljšamo. Se seka v isti točki in sicer tam, kjer se seka, to sekajo je kar je prostornina kar nič. Pri prostornini nič. To se pravi, to je pa recimo kisik. Kaj je vprašanje? Aja, dobro, zdaj,
Neke tri pike sem narisal, no? Ampak recimo glede na tisto vprašanje kolega, prej se lahko mislimo, ok, ti dve piki sta pri neki isti temperaturi, ne vem, vrela voda, ne? Ti dve spodnji piki pa pri isti temperaturi recimo ledena voda. Ampak drugače pač, ne? To je stvar zdaj, kako oni umerijo, kaj, ne? Katere snovi vzamejo z nekimi fiksnimi temperaturami. Sekajo se vse se seka v isti točki. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da je, če hočete, prostornina sorazmerna s temperaturo, oziroma zdaj, če se misli temperaturo kot funkcijo prostornine, lahko rečem, da je temperatura sorazmerna s prostornino. Tu je ničla. Ne? Tako da iz tega so se naučili, da je temperatura je pač neka konstanta krat prostornina, skratka premica. Ta vrednost konstante je seveda, to je zdaj naklon te premice, to je odvisno od, ne vem, količine snovi, vrste snovi in tako naprej. Skratka, to ni univerzalna konstanta enaka za vse snovi. Odvisna od snovi. Ampak na tak način so pač lahko, ne, če so zdaj to merili, so rekli, ne vem, ok, to je zdaj nič tukaj, ko sekamo nič, ne, ker imamo tole odvisnost, potem pa imamo nekje, potem pa se je treba dogovoriti samo še za eno točko, kako temperaturo ji bomo pripisali in to je to. Ne. Če zdaj se rečem, da je ta točka, ne vem, vrela voda 100, potem imam tako avtomatsko tole celotno lestvico. Seveda, zdaj, eksperimentalno je precej kavijato tukaj, ne, opomb, namreč, to vse, da tako lepo velja, velja samo, če imamo idealni plin. Skratka, temperaturo lahko imamo s plinskim termometrom, ne, z idealnim plinom. Kaj zdaj to pomeni? O tem bomo še govorili, ampak ta plin mora biti dovolj razredčen, tako da so te molekule dovolj zraka vsak sebi, da ni treba upoštevati nobene interakcije med njimi. To je prva omejitev, ne? Ker zdaj lahko vidimo, ne? Pač ko tale plin recimo ohlajamo, ima vedno manjšo prostornino, to se pravi, so nujno molekule vedno bolj vsak sebi. Tako da ta eksperiment se slej ko prej, ne, zaide v težave, ker več nismo v tisti limiti idealnega plina. Če pozabimo to, da bo nekje, ne, mogoče plin kondenzira ali pa kaj podobnega spremeni agregatno stanje. Ampak načeloma lahko to pri dovolj visokih temperaturah naredimo in potem ekstrapoliramo. Zdaj, kako pač umerimo to temperaturno skalo? Dogovor je bil tak včasih, od leta 2019 je malo drugače in ne, skratka, stari dogovor oziroma definicija temperature je bila naslednja. Da, če vzamemo zdaj tak plinski termometer, jaz ga bom zdaj naključno narisal, in ga staknemo z posodo, kjer je v ravnovesju led, voda in para, namreč izkaže se, voda, vsa tri agregatna stanja so v ravnovesju natanko v eni točki, pri enih in edinih termodinamskih parametrih. Temu rečemo trojna točka vode. Trojna točka vode. V ravnovesju so v tej trojni točki, ne, vsa tri agregatna stanja, torej led plus voda plus para. To se zgodi pri enem zelo majhnem tlaku, ni cela, ne vem, nič, 6 bara, ampak dobro, številka za nas ni važna, ampak skratka temu ustreza ena enolična temperatura. Ne? Ena točka nekje tukaj. In zdaj pač tej temperaturi, ko se to zgodi, je po definiciji temperatura te trojne točke je po definiciji 273,16 kelvinov. Torej K je oznaka za kelvin. Absolutno temperaturno lestvico. Zdaj, mogoče so nam bolj domače stopinje, v stopinjah pa to ustreza nič cela nič eni stopinji Celzija.
S tem smo pač fiksirali eno točko, da bomo mogoče reči, da je temo to zvezdica. Ne vem. Ja, trojna točka vode je točka, to se pravi, to je voda pri določenem tlaku, določeni temperaturi in ustrezen tudi mora biti temu volumen te posode, ko je v ravnovesju, so vsa tri agregatna stanja, led, voda in para. Kaj, ja, no, kaj pomeni v ravnovesju? To pomeni, da se s časom količina ledu ne spreminja, količina vode se ne spreminja in količina pare se ne spreminja. Ampak se pač, če potok potuje, pa se ne bi voda pa led s časom spreminja, pač para pa led spreminja, pa potok ja, no, ja, ne, ne, se to je ravno poanta, ne. Če ste kjerkoli drugi, pri kakršnem koli drugem tlaku, skratka, to je tlak, zdaj sem mogoče vam številko povem, da se bodo lažje predstavljali, Ja, nič cela, nič, nič šest bara. To se pravi, če imate vodo pri nič cela, nič, nič šest bara, skratka skoraj vakum, ne, in pri taki temperaturi, potem se ne bo led talil, niti para, skratka nič, ne, vse bo v ravnovesju. Pri vseh drugih temperaturah, ne, če vzamete pa neko kombinacijo teh snovi pri neki drugi temperaturi ali pa drugem tlaku, ne, ne ravno pri tem paru obeh parametrov, se vam pa dogajalo to, kar ste vi povedali. Ja. Ena stvar se bo spremenila v drugo. Tu pa ne. Zdaj ne vem, o tem bomo še govorili, ampak če si fazni diagram vode, ste kdaj videli, ne, je pač nekaj takega, cak, in tu je potem ta trojna točka. Zdaj, če pa niste, pa bomo o tem še govorili, tako da ne bom zdaj. Skratka, to je ena specialno stanje vode, no, za enkrat. Kjer so vse te tri snovi v ravnovesju. In to je zdaj ta točka, ne, in s tem smo omerili temperaturno skalo. In če zdaj tako omerimo, potem se izkaže, da pri normalnem zračnem tlaku, ne, pri tlaku N bar, potem ustreza mešanici vode in ledu, voda plus led, potem ustreza temperatura 273,15 kelvina, 15 kelvina oziroma nič stopin Celzija, ne, mešanici vode in pare, voda plus para, pa temperatura za 100 več. To se pravi 373,15 kelvina oziroma 100 stopin Celzija, absolutna ničla, ne. V tej kelvinovi temperaturni skali je pa pri minus 273,15. Stopin Celzija. Zdaj tu smo zdaj temperaturo tako definirali preko tega termometra. Bomo čez, no, danes proti, ampak verjetno naslednjič, no, bomo tudi povedali, kako temperaturo lahko malo drugače razumemo kot mero za energijo molekul. Ampak zaenkrat smo pri tem. Mogoče se dajmo kar eksperiment pogledati na temo tega plinskega termometra, pa lahko še kaj vprašate. Oziroma, zdaj, če je kako vprašanje, to, kar imam pred tablo, dajte mogoče zdaj kar preden kamero prestavim na eksperiment. Ok, skratka, tak plinski termometer si bomo pogledali. Takole, jaz bom še tu dal to. Aha, zdaj bom jaz... Ja, zdaj sem mislim, da se me bo slišalo. Kaj imamo tukaj? Ne, mogoče najprej razložim. Imamo termometer, ki je najboljše podoben tistemu termometru na konstanten tlak. Skratka, tu imamo tako ucevko, v kateri je obarvana tekočina. In zdaj, tu je ta evakuir, tu je pač nek, no, je zrak noter, ne.
tak volumen zraka, kot paše v tole bučko, plus to celko vsem. In zdaj iz te razlike višin, ne, ta celka je pa tukaj odprta, skratka tukaj zgoraj je zračni tlak, ne, in zdaj vidimo, tako kot je zdaj narejeno, ne, bi, ka, a vidite ta dva stolpca na kameri? Ja, no. Skratka, zdaj vidite, da je desni je malo više, ne, se verjetno da razbrati, desni je malo više kot ta levi. Kaj zdaj pomeni? Kolikšen je zračni tlak v tej bučki? A večji kot en bar, ki je tukaj, ali manjši? Tako, malo manjši je očitno, ne? In zdaj kaj bom naredil? Zdaj bom tole buč, mislim, če se recimo te bučke že z roko dotaknem, ne? Aha, vidite, moja roka je pač ne vem koliko, 37, 60, 30, ne? Se poveča temperatura, zaradi tega se poveča tlak in zdaj vidite, da smo kar zravnali. Še večji efekt pa seveda dobim, če uporabim zdaj mrzlo pa toplo vodo. Zdaj ta voda se je sicer že ohladila, ampak recimo to bi zdaj ne bila mrzla, bi se bolj mlačna, ne? Evo, vidite, ta voda je očitno malo hladnejša še mogoče kot okoliški zrak, zaradi tega še je malo manjši tlak tukaj nastav, ne? Še bolje gor stolpec potegnilo. Zdaj, če bom pa za toplo vodo naredil, pa bo efekt verjetno še bolj izrazit. Skratka, kaj se bo zdaj zgodilo? Zdaj bom dal v toplo vodo. Temperatura se bo povečala. Dobro, zdaj ne vemo še, kako se plin obnaša, plinska enačba, ne? To bomo ravno kar izpeljali, ampak vedite srednje šole, ne? Če bom temperaturo tukaj povečal, se bo kaj? Tlak narastel ali zmanjšal? Narastel. Ja, ok. Tako, ne? Aha, vidite, zdaj ta je očitno dovolj, ne? Skratka, to je zdaj, ne vem, 5 cm, lahko zračunate zdaj, koliko je bila sprememba tlaka. V bistvu bi bila še več, če bi notri pustil, ne? Tako da tukaj nismo bili začeti ravnovesje, ker ne želim pač zraka pograti v to spodno celko. Tako da to je zdaj ta plinski termometer, ne? In s tem zdaj, če bi jaz odčital tiste višine, bi lahko tale graf pač narisal, tako kot smo ga imeli. Mislim, vse principielno jasno, da so tehnične ovire, ni se tako enostavno, kot je na papirju, ampak vse principielno se bi lahko šli to igro. A ja, ok, zdaj to še izključim. Zdaj, ok, to je, bom rekel, starinski način merjenja temperature, bi bil s tem termometrom, ne, zdaj kako tole v praksi merimo. V praksi lahko recimo elektronsko preko tega, da se upornika spremeni z temperaturo. To bi bil en način. Drug, tak pogost je pa preko raztezanja snovi. Tako da dajmo zdaj nekaj besed povedati o raztezanju snovi. To še znotraj temperature, to ne bom niti posebej poglavja dal. Pričemer zdaj nimam v mislih raztezanje plina, ne? S tem smo imeli tukaj opravka, ker se bomo o plinu in idealnem plinu še podrobno pogovarjali čez, ne vem, kak teden ali dva raztezanje snovi. V mislih imam neko, ne, no, čisto splošno, recimo, neko trdno snov, ne nujno idealni plin. In sicer si bomo tukaj definirali, s tem bomo, bom rekel, kar na kratko opravili. Čisto empirično, ne, izkaže se, da če snov neko segrejemo, recimo palico, da se njena dolžina poveča, tipično poveča. Če palico, recimo, segrejemo, se dolžina L, označimo z dolžino palice, poveča. In fenomenološki zakon, če bi pač to zmerili ob različnih spremembah temperature, se izkaže, da je to povečanje dolžine, delta L je enako, ker je vse sorazmerno za dolžino palice, L, krat nek koeficient, alfa, temu bomo rekli koeficient dolžinskega raztezka, krat sprememba temperature.
To zagotovo poznate iz srednje šole. Nič kaj več ne bomo mi tukaj povedali, to je koeficient dolžinskega raztezka. Dolžinskega raztezka in je za trdne snovi tam reda 10 na minus 5 na Kelvin. Recimo nekaj številk čist konkretno, da bomo malo občutka dobimo. Recimo alfa za jeklo je 1,1 krat 10 na minus 5 na Kelvin. Alfa za steklo je 0,9 krat 10 na minus 5 na Kelvin. Alfa za medenino pa 1,9 nekaj poskusov si bomo tukaj pogledali. Še pred tem pa mogoče še eno stvar od teorije, dajmo napisati, da bomo potem vse poskuse lahko naenkrat razumeli. Ok, vezi bom to uredil. Prvo je bilo dolžinsko raztezanje. Skratka, dolžina se poveča. Ampak zdaj, če si mislite, če vzamem kvader iz neke snovi, se bo kot posledica tega linearnega raztezanja, se bo tudi prostornina povečala. Tako da, čisto analogno temu, lahko uvedem koeficient prostorninskega raztezka. Dajmo kar tukaj. Ne. Tudi prostornina se torej spremeni podobno za prostornino. Ne vem, trdne snovi tekočine, tudi, ne, tudi za plin, pri plinu bi lahko o prostornini govorili. In enačba je podobna, ne, sprememba prostornine je sorazmerna za samo prostornino, potem pa krat beta, beta je koeficient prostorninskega raztezka, krat delta t. Torej beta koeficient prostorninskega raztezka. In v recimo živo srebrnem termometru ali pa ne vem, termometru na alkohol ali pa kako drugo smo danes ponovadi ni več živega srebra, ker je pač strupeno, ampak je kakaj druga tekočina, se vam kaj zdaj zgodi, ne? Tisto živo srebro se nam zaradi bete živega srebra razpne, hkrati se pa seveda tudi steklena cevka, ne, v hiši termometra, recimo da je stekla, tudi mičkeno razpne. Ne, skratka, tudi tista lesena steklena posodica se razpne. Tako da pri živo srebrnem termometru je recimo treba v bistvu potem upoštevati razliko bet za živo srebro minus za steklo. Izkaže se, da tisti, ker je živo srebro precej bolj se raztegne, ne, beta za živo srebro je, mislim, da tam 1, nekaj krat 10 na minus četrto, ne. Ker za tekočine je tipično večji, je ta popravek za steklo, ne, bom rekel, precej manjši, ampak ni pa čist zanemarljiv. To, zdaj pogledamo si še to, ne, zdaj, ok, beta jaz lahko za, ne, tekočine pač lahko pogledam v tabelah, ne, za voda je toliko, za živo srebro je toliko, za, ne vem, alkohol je toliko. Za pline, idealni plin bomo tudi, ne, videli, s čem je, čemu je enak beta, to bo nekaj enostavnega, enkrat kasneje. Kaj pa za trdne snovi, ne, če imam jaz nek blok iz, ne vem, jekla ali pa stekla. A zdaj moram neodvisno pogledati beta za jeklo, ali se lahko mogoče s temi linearnimi koeficienti pomagam. Izkaže se, lahko se s tem pomagamo. Ne? Namreč, kako to vidimo? Aha, sem mislim, da se še tukaj vidi. Torej, zdaj, če si mislimo neko kocko, ne, s
stranico L, prostornina je L na 3, in zdaj, če diferencial te prostornine jaz zapišem, zdaj pisal bom D, lahko bi tudi delta pisal, ne, to je enako čemu, 3L kvadrat krat DL. Se strinjate, pač odvajal sem samo. In zdaj desna stran, dobro, 3L kvadrat prepišem, za delta L pa imam tole, ne? Za delta L pa vem, koliko se spremeni. Delta L se pa spremeni kot L krat alfa krat dt. Aha, L na 2 krat L je L na 3, kar je prostornina, tako da to lahko pišem, prostornina krat 3 alfa krat dt. In zdaj prepoznam, tako je, aha, se tale koeficient ni nič druga kot beta v naši definiciji, tako da za trdne snovi velja beta enako 3 alfa. Beta je enako 3 alfa za trdne. Ker pač, če nimamo trdnih snovi, potem težko govorimo, ne, o palici iz, ne, vode. Tako da. Aha, ja, odlično, hvala za vprašanje. Ja, pomembno opomba, ki bi jo v bistvu pozabil, ne, oba ta dva zakona sta samo linearizacija in veljata za dovolj majhne spremembe. Tako, ja. To se pravi, temu reče fizik potem, da je to linearni približek samo. Linearni približek. Ja. Res je. Ja, mogoče dajmo si kar pogledati ta poskus ali dva zdaj. Aha, tukaj bom jaz malo spremenil to kamero. Ja. Ja, ok, zdaj ne vem, če je bilo tisto vprašanje več plasno. Ja, zdaj tu, ko sem to delal, je seveda približek bil, da je vse majhno, ampak moja pripomba je pa malo drugačna, ne. Moja pripomba je, da že ta dva osnovna zakona, s katerim smo definirali alfa in beta, veljata samo, kadar je tale relativna sprememba dovolj majhna. Ne? Ja, ok, dobro, skratka, oboje velja, ja. Vaša pomba je bila verjetno čisto matematična, ja. Moja pomba je pa že v samiš začetku se omejimo na majhne spremembe, tako da je potem ta izpeljava ok, ne, ker je konsistentna za samo predpostavko obeh dveh teh. Zato sem rekel fenomenološki zakon. Fenomenološki zakon je nekaj, kaj velja v določenih mejah, ob določenih približkih, medtem ko, ne vem, to, da je gravitacija ena z r potencial, to je pa egzaktni zakon, to ni fenomenološko. Ne. Tista potenca na tanko prisili je na tanko 2,00. To so preverili, ne vem, na 10 mest, 2,0. Ne? Ni 2,00, 1, 2, pika. Ja, eksperimente si dajmo pogledati. Dajmo zdaj to kamero spet sem prestaviti. Ja, ok, čakajte zdaj, kako da se jaz to malo. Ja, dobro, sem mislim, da zdaj tega ne bomo, se bo videlo dovolj tudi, če ne povečamo. Ok, zdaj vzgram to, aha. Ja, no, ok. Ene tri poskuse si bomo pogledali tukaj. V prvem poskusu imamo tukaj eno žico, po kateri, če tega lahko kar takoj, če po tej žici steče tok, se bo žica segrela in kot posledica tega segrevanja se bo pač, ne, tako kot imamo na tabli, dolžina spremenila. In to lahko kar pogledamo, ne, ta kazalec pač poglejte. Žica je od tukaj do sem, ne, zdaj vprašanje, mogoče preden izvedem poskus, tukaj bom vključil elektriko, v katero stran se bo tale kazalec odmaknil. Ne, žica je tole.
Ko se bo žica segrela, se bo kaj? Se bo podaljšala, ne? Tako da kazalec bo šel zdaj na desno. Zdaj upam, da to vidite kot desno vi na vaši kameri. Dajmo pogledati. Ja, evo. Ne? Skratka, zdaj bi lahko v principu mogoče celo poračunali, kolikšen je alfa za to našo žico. A ste videli? Se je videlo. Ja. Ok, zdaj drug poskus bo ta standardna zadeva, ne? Če neko snov segrejemo, recimo tole kroglico, se potem se razširi. Ne? Zdaj imam tukaj eno luknjico, zdaj če vidite, skozi katero tale kroglica ravno še gre skozi. Če bom pa tole kroglico segrel, se bo pa ta kroglica dovolj toliko razširila, da ne bo šla več skozi tole luknjico. Ne? To je zdaj prvi poskus. Zdaj, če bi obe ti dve stvari segrel, ne, potem je to odvisno od kakšnih snovi sta kroglica in tale obroč. Ne. Če bi se obroč recimo bolj razširil, bi bil iz drugačne snovi z večjim alfa kot pa tale kroglica, potem bi še vedno šlo skozi. Ne. Drugače pa ne. Tretji poskus bo pa tale, temu rečemo bimetalni trak. Ta trak je iz dveh snovi in sicer na tej, mislim, da na tej strani je medenina. Zdaj, če tam pogledate na kameri, verjetno nimate, ne? Skratka, medenina ima tisti alfa 1,9 krat 10 na minus 5, ta stran je pa iz jekla, ki ima samo 1,1. To pomeni, če bomo ta bimetalni trak segreli, se bo ta stran bolj raztegnila. Zdaj, čisto mičkeno sicer, ampak ne, malo daljša kot ta stran. In zdaj, če sta ti dve plošči iz medenine in jekla tesno med seboj, ne vem, zlepljeni oziroma tukaj sta zakovičeni, ne, med seboj, se edina stvar, ki se lahko zgodi, je, da se bo v bistvu tale bimetalni trak ukrivil, ne, ker potem bo tale, ta zunanja krivina medenina bo v bistvu malo daljša kot pa ta notranji ovinek dolžina. In to je bimetalni trak, je, to imate recimo v termostatih, v bojlerju ali pa tudi še kje drugje. Dajmo zdaj si pogledati tole. Ok, mogoče zdaj s tole kroglico najprej poskusimo. Evo, že več ne gre, ne. Skratka, zatakne se mi, ne glede na to, koliko jo tresem. Skratka, ta kroglica se je bolj razširila, zdaj če jo pa ohladim, ne, recimo tukaj, bi pa spet moralo iti. Evo, zdaj pa spet gre skozi, ne. Dobro, dajmo ta bimetalni trak še pogledati. Zdaj tega mislim, da bo treba kar... Zdaj, opazujte, zdaj je približno navpičen, upam, da se to koliko, toliko vidi, ne. Zdaj, če ga bom jaz... Tega je treba kar nekaj časa segrevati. Ne, če je vse tako, kot sem vam jaz razložil, da je na levi strani medenina, na desni pa jeklo, se bi moral ukriviti na... No, vse dajmo pogledati, v katero stran se krivi, ne bom niti zdaj poskušal sugerirati. A ja, ne, ok, narobe sem vam razlagal. Mislim, da se v to stran krivi, ne, a že opazite. Jaz tukaj lahko že vidim. Aha, 5 minut še imamo, dobro. Zdaj pač to, na kateri strani se grevam, je v principu vse eno, ne. Tudi če predpostavim, da sta oba dva trakova enako se greta, ne, se bo pač en bolj razširil kot drugi. Zdaj, mislim, da se že vidi, malo je na levo stran ukrivljeno, ne, a vidite. Skratka, tole zgorna, ne, je zdaj malo mičkeno na levo ga krivi. Zdaj ne vem, a se to da videti. Ja, ok, dajmo potem končati s tem kurjenjem.
Pa mogoče še dajmo na tabli skicirati ta bimetal. Za kamero, da še nazaj prestavim. Torej, bimetalni trak. Zdaj tu bom črto naredil. Skratka, imamo tole zadevo, ne, dve zlepljeni snovi iz različnih materialov. Recimo, ne, ta je medenina. Med. Ja, okay. Medenina, ta je pa recimo jeklo. In zdaj, ko tole segrejem, temperaturo povečam, se bo tale medenina mičkano bolj podaljšano kot pa jeklo. Tako da potem se zgodi to, da se bo stvar ukrivla. Nekaj takega. In ne, to, za koliko se ukrivi, je potem lahko kar, ne, tudi merilo za temperaturo. In tak bimetalni trak vam potem lahko kak, ne vem, stik tukaj povzroči in, ne, kak izključi ali pa vključi bojler. Ok, zdaj par minutk še imamo. Jaz bom tole zgore zbrisal, da bom tu na isti tabli zaključil. Namreč, voda ima eno zanimivo lastnost. Skratka, to je za bimetalni trak. Eno zanimivo lastnost vode, in sicer, če rišemo gostoto vode od temperature. Skratka, ta beta je tipično pozitivn. Če snov segrejemo, se bo snov razširila. Ne, ni pa vedno to res. In sicer za vodo ni vedno res. Odvisno z gostote vode od temperature nekaj takega. To je temperatura nič, Celzija. Stopinja Celzije. Tale maksimum je pa približno pri 4 stopinjah Celzije. To pomeni, da temu rečemo anomalija vode. Anomalija. Anomalija vode. Maksimalna gostota je pač tukaj pri 4 stopinjah Celzije. Ne. Tipično bi pričakovali, kaj za tekočino. Ne? Da, če jo segrejemo, se razširi in se to, se pravi, njena gostota, kaj zdaj, če se razširi, se njena gostota zmanjša. Ne. To se pravi, to je nekako normalno obnašanje, tukaj v tem temperaturnem območju je pa v bistvu anomalno obnašanje, ker se, ko povečamo temperaturo, se v bistvu gostota poveča. In to je zelo pomembno za, bom rekel, zmrzovanje po zimi in posredno tudi na življenje. Ne? Namreč kaj zdaj? Posledica te anomalije je, da jezera zamrznejo na vrhu. Led. Skratka, če imamo jezero, to zamrzovanje poteka od zgoraj na vzdolj. Ne. Tale, ali pa spodna meja se širi na vzdolj. Zakaj? Ne? Ker ta najtoplejša voda pri 4 stopinjah v bistvu se nabira na dnu jezera. In ta pri temperaturi nič, ko je najredkejša pa zgoraj, skratka hladna voda gre gor, topla je pa spodaj. Če te anomalije ne bi imeli, potem bi jezero mogoče kar od dna zamrznilo in bi celo zamrznilo. Ne? Tako pa zamrzuje od zgoraj na vzdolj in led je dober izolator in potem, ne, če ni prehudega mrazu, ne, prepreči, da bi celotna voda zamrzla in jasno, posredno to omogoča to, da imate pač vso življenje v jezeru, preživi tudi hudo zimo. Skratka, to je posledica te anomalije vode. Ja, dobro, zdaj... Toliko o temperaturi. Zdaj kaj, s časom smo pri na koncu, ne. Zdaj jaz ne bom novega poglavja odpiral, no. Naslednjič se bomo pa potem lotili kinetične teorije plinov.
ki nam bo dala nekako mikroskopsko sliko za to, kaj se pri termodinamiki dogaja in zakaj se dogaja. In ja, no, bomo videli potem naslednjič. Tako da to je za danes to, zdaj če je pa kako vprašanje, pa dajte kar še vprašati.